vedere. Dovoljnate, pozdravljeni. Med nami danes pozdravljam gospoda župana, gostitelja, gospoda župana občine Rogaška, Rogatec, prostite, začela smo. Torej pozdravljam gospoda Martina Mikoliča, zato posebej, ker je Rogatec gostitelj razstave, ki jo danes odpiramo. Sicer pa pozdravljam vse vas, ki ste se danes udeležili te razstave, posebej še vabljene goste. Prav pa bi bilo, posebej pozdravim gospod Bisarko Debeljak, avtorico razstave, gospoda Antona Pozvenka, pa danes Nimena, ki je prav tako avtor razstave. 25. junija obeležujemo spomin na dan, ko je 1991. Slovenija formalno postala neodvisna. Na ta dan sta bili sprejeti deklaracija neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, ki pa je bila razglašena naslednji dan, 26. junija, na Trgu republike v Ljubljani. Dva dni kasneje, 27. junija, se je z napadom na Jugoslovanske ljudske armade pričela slovenska osamosvojitvena vojna, s katero je Slovenija obranila neodvisnost. V sklopu praznovanja dneva državnosti Policijsko veteransko društvo Severno-celjsko območje letos praznuje že 21. obletnico ustanovitve. Policijsko veteransko društvo Sever je bilo ustanovljeno leta 1994 kot enovito društvo za območje cele države. Leta 1998 pa se je preoblikovalo v zvezo društev, v katero je povezanih 12 policijskih veteranskih društev Sever, ki pokrivajo celoten teritorij Slovenije in vključujejo preko 6500 članov. Za uvod v razstavo prosim gospoda župana, da nam spregovori. Lepo pozdravljeni tudi moje imeno tukaj v Rogatcu, tudi imeno podžupanja občine Rogatec, spoštovani vsi izbrani, seveda tudi sam posebej pozdravljam avtorico današnje razstave, gospod Bisarko. Moram povedati, da občina Rogatec in društvo Sever zelo dobro sodeluje, vedno državnem prazniku nekako skupaj pripravimo proslavo, da obeležimo ta pomemben jubilej, ki nas skratka vsako leto še bolj poveže. Toliko bolj sem bil vesel, ko smo z Antonom Šnitom velikokrat tudi se pogovarjali, mogoče še kaj več tokom leta skupnega prirediti in tako dalje, in ko je prišlo leto z idejo, da bi tukaj imeli pač to razstavo, seveda smo tako rekli, veseli bomo, če se bo to zgodilo. Res smo lahko danes veseli, da je ta dogodek tukaj v tej grajski pristavi. Rogatec, ta naša občina je dokaj prepoznavna v neki kulturni dediščini, če lahko tako rečem, številni objekti so, ki so pravzaprav naš ponos preteklosti in smo jih tudi preteklosti, oziroma ko je nastala nova občina, obnavljali. Zelo pomembno je, da v teh objektih je tudi življenje in ta prostor tukaj, sedaj tako, je ta razstava tukaj pravzaprav še bolj bogata, oziroma bogata še ena iz njih, če smo videli razumeljče, že pa kaj več, tukaj je razstava pa še tudi boljše. Smo se prej z avtorico pogovarjali, oziroma prej smo malo govorili, da je skratka zato zelo pomembna razstava, veste, ne samo za vas, ki ste vse te dogodke, pa bom rekel, za vse nas takrat doživeli, ali smo jih doživeli, pa kako pomembno je to, kar se je zgodilo leta 1991, da smo danes tako tukaj. Zelo pomembno je to tudi za naš mladi rod, tako da smo vsi skupaj potrudili, da v času razstave tudi učenici, pa dijaki in tako dalje, z osnovni šoli, pa pomočjo tudi v srednji šoli, pridem do vse pogleda, to smo pravotno tudi potrudili. Naj zaključim se zahvalo še enkrat, hvala za to odločitev, da je razstava tukaj.
seveda željo, da bi prihodnje še takšne pa podobne dogodke se dogajali tukaj pri nas. Vsem skupaj pa želim prijeten današnji dan. Vojašnice Jugoslavske ljudske armade v letu 1991
prišle po nadzor Milice in obveščevalne službe teritorijalne obrambe. Predsedstvo Republike Slovenije je 18. marca 1991 ustanovilo posebno koordinacijsko skupino republiškim organom za usklajevanje varnostnih in obrambnih priprav, ki jo je vodil takratni republiški sekretar za notranje zadeve Igor Bavčar. 21. junija so takratne uprave notranje zadeve sprejele razpored zamenjave in upravljanje napisov na mejnih tablah, ki so bile na vstopu v Jugoslavijo. 25. junija pa ogrevo, da se 26. junija ob 6. uri zjutraj na vseh mejnih prehodih začnejo nameščati table z napisom Republika Slovenija in na drogove obešati slovensko zastavo. Reakcija zvezdnega izvršnega sveta takrat je bila: z vsemi zakonitimi sredstvi bomo preprečili enostransko spreminjanje notranjih ali zunanjih mej Jugoslavije. 25. junija 1991 je Republiška koordinacijska skupina izdala ukaz vsem operativnim podštabom, da prevzamejo in zavarujejo vse mejne prehode, carinske objekte, kontrolo zračnega letenja na letališču Brnik in v Portorožu. Ukrepi se izvedejo in so se izvedeli takrat brez uporabne sile. V primeru nudenja odpora represivne ukrepe izvršijo organi za notranje zadeve in ustanovljeni so bili tudi cena slovenski naborniki, ne bodo več služili vojaškega roka v jugoslovanski ljudski armadi. Zakon o vojaški dolžnosti določil 7-mesečni vojaški rok služenja v teritorijalni obrambi in organi za notranje zadeve ali ob civilnem služenju vojske. Prva so sledi pripadniki teritorijalne obrambe zaustavili pridržanje izvidnika jugoslovanske ljudske armade. Naslednji dan pa je med demonstracijo proti ravnanju JLA pred vojašnico vojvode Mišiča na Ljubljanski cesti v Mariboru oklepno vozilo JLA do smrti povozilo občana iz Miklaža Jozefa Simčika in vožnjo nadaljevalo, ne da bi se ustavilo. 2. junija je v učnih centrah v Pekrah in na Igu prisegla prva generacija vojakov slovenske teritorijalne obrambe. Skupščina Republike Slovenije je 25. junija 1991 sprejela ustavni zakon o grbu, zastavi in ustavno listino o neodvisnosti in suverenosti Republike Slovenije. Naslednji dan je bila na Trgu Republike pred parlamentom uradno razglašena samostojnost in neodvisnost Slovenije. Slovenskosti so bile po vsej Sloveniji. V Ljubljani se je okoli 9. ure zvečer zbralo preko 80.000 ljudi, ki so z bučnim aplauzom spremljali dvig slovenske zastave in z zanimanjem sedeli govoru predsednika predsedstva Republike Slovenije Milanu Kučanu, ki je med drugim tudi povedal zgodovinski stavek: danes so dovoljene sanje, jutri bo nov dan. Med proslavo so zračni prostor preletela letala jugoslovanske ljudske armade. Značilnost vojne na Primorskem je bila, da se je ta začela dan prej kot drugod po Sloveniji. Medtem ko so v Ljubljani potekali priprave za slovensko razglasitev samostojnosti, so na Primorskem proti mejnim prehodom z Italijo prodirale tankovske enote jugoslovanske ljudske armade en dan prej, se pravi 26. junija ob 11.30 minuti s Pivke in 2 uri pozneje iz Ilirske Bistrice. Na poti so jih ovirali nenasilni ukrepi miličnikov, barikada s kamioni, avtomobili, pevstvom in živimi telesi Slovenk in Slovencev. 27. junija je bilo jasno, relativni mir v drugih republikah, v drugih predeljih Slovenije je bil kratkotrajen. Enote JLA so dokončno zapustile vojašnice in zavile proti mejnim prehodom in letališču Brnik.
Te so prebile iz treh vojašnic, iz Karlovca preko Novega mesta do Ljubljane, iz Varaždina proti meni prehodom za Avstrijo in iz Vrhnike proti mimo Ljubljane proti Brniku. 27. junija zjutraj je prišlo po razširjeni seji predsedstva Republike Slovenije sporočilo Milana Kučana, prišlo je do agresije in treba se upreti za vsemi sredstvi, tudi za orožje, če bo potrebno. Vprašanje državne meje je bilo eno od 13 projektov, ki so v okviru celotnega osamosvojitvenega procesa potekali v vladi. Projekt varovanja državne meje z Avstrijo, Italijo, Mačarsko in nov projekt varovanja meje na 670 km dolgi meji s Hrvaško je izpeljala posebna delovna skupina policije. Po razporedu so na upravo za notranje zadeve organizirali zamenjave mejnih tabel in popravljanje napisov. Na njih napisom Republika Slovenija, na drugovi pa obesili slovenske zastave. Na mejnih kontrolnih točkah s Hrvaško je pričelo z delom 54 miličnikov, bil je aktiviran v poznan načrt Kamen, ki je predvideval zasedbo mejnih prehodov s sosednjimi državami, z mejno milico in teritorijalno obrambo. Prišlo je do pogajanj in zamenjal tabel po celi Sloveniji, pogajanja objavljeni prvi v številki uradnega lista Republike Slovenije, naslednji, bom rekla, ponovitveni zakoni, zakon o državljanstvu, zakon o potnih listinah, zakon o tujci, zakon o nadzoru državne meje in zakon o varnosti cestnega prometa. Medtem ko enega prejunija Janez Lapar izdal ukaz o vojnem delovanju teritorijalne obrambe s ciljem, da se zagotovi varovanje objektov, meje in komunikacije ter prepreči manevre Jugoslovanske ljudske armade. Za izvedbo nalog, določeni sklepom predsedstva, je tudi takrat ministra za notranje zadeve Igor Bavčar isti dan izdal ukaz o uporabi orožja v oborožitvi organov za notranje zadeve. Vojna za Slovenijo se je začela, ali če hočete, nadaljevala 27. junija ob 1.25 uri, ko je protiletalska oklepna baterija JLA pri Metliki pristopila državno mejo. Pred cestno blokado v Poganci je JLA govorila s prvim strelom tega dne, ta pa je izval medsebojno obstreljevanje, kjer je bilo ranjenih 6 pripadnikov teritorijalne obrambe, od katerih ene poškodbe ni preživel, ubitih 7 tujih voznikov tovornjakov ter en voznik JLA so pustili neslutene posledice. Kolona JLA se je, kot sem povedala, po 3 dneh odločila in se vrnila proti hrvaški meji. 27. junija zjutraj, o 2:40, marsikje še med proslavljanjem samostojnosti, je iz Vrhnike krenil oklepni bataljon JLA z namenom blokade letališča Brnik. Pomendrana barikada, ko ste vedeli na panojih, v Brezovci, v Trzinu, pogajanja v Komendi in napad na letališče Brnik so postili katastrofalne posledice. Med letalskim napadom na Brnik 28. junija ob 10.15 uri so bila poškodovana 4 letala Adria Airways, hangar, letališče Savoje in vozila. Avstrijska novinarja so našli v zaplenjenem avtomobilu po 10 dneh. Gornja Radgona je postala drugi Vukovar. Mesto je v Sloveniji doživelo najhujše razdejanje. 27. junija je iz Varaždina proti Gornji Radgoni prodirala kolona JLA pod poveljstvom Borislava Popova. Do Gornje Radgone se je po številnih barikadah prebila. Naslednji dan, 28. junija, 2. julija pa so Gornjo Radgono zaznamovali težki spopadi prostovoljcev z molotovkami teritorijalne obrambe, milice in Jugoslavske ljudske armade. Spopadi so terjali ranjene in ubite, veliko porušenih in poškodovanih hiš in
in drugih objektov, vključno z gradom in crvenim zvonikom. Šele šesti dan je prevladalo premirje, obkoljeni koloni JLA ni bilo več pomoči in polkovnik Berca Popov je uklonil ter privolil v pogajanja. 27. junija je JLA streljala na mejni prehod Holmes in izobešeno slovensko zastavo, naslednji dan pa z vsem razpoložljivim orožjem napadla mejni prehod. Ubranila ga je skupna akcija slovenske milice in pripadniki teritorijalne obrambe. Med spopadom se je izgubila življenje mlada rezervista milice Bojan Štumberger in Željko Ernojič. Trije so bili huje ranjeni, padli in ranjeni so bili tudi med vojaki JLA. Po noči 30. junija 1991 je JLA zažgala tudi skladišče orožja v Črnem vrhu nad Idrijo. Eksplozije so poškodovale več hiš, tako da so bili ljudje iz okolice evakuirani na varno. Predor enot JLA iz Karlovca in Varaždina je 2. julija 1991 sledil prodor tankovskih enot iz Jastrebarska. Z domnevnim namenom rešitve ujete kolone JLA v Krakovskem gozdu. Tankovsko enoto je ustavila barikada v prilipah iz obrežij. Topovskemu uničevanju barikad po pomoči letalskega napada je sledilo ponovno medsebojno obstreljevanje. V vojni je sovražnik skušal uničiti tudi RTV podajnike. Ob letalskih napadih so bili poškodovane naprave na Krvavcu, Kumu, Nanocu, Boču, Mariborskem Pohorju in v Domžalah. Razstava v sredini upozarja tudi na zahteve slovenskih staršev in staršev iz drugih republik, da se njihovi sinovi takoj vrnejo v služenje vojaškega roka domov. Poveljnik je vojašnica in Rdeči križ, ki je imel sezname prebeglih in zajetih, ter delavci kriminalistične službe republiškega sekretarjata za notranje zadeve so jim dobili ustrezno pomoč. Prebegi vdaje zbeganih in utrujenih vojakov prve dni v juliju 1991 so postali množični. Svoje je naredila tudi izolacija brez hrane, pijače in elektrike. Nekateri častniki, predvsem Slovenci, so prestopili na stran teritorijalne obrambe, predvsem iz moralnih nagibov. 7. julija 1991 se je na prionik na povabilo jugoslovanske vlade sestala ministrska trojka s predstavniki obeh kriznih strani in slovenska skupščina je končno 10. julija 1991 s 189 glasovi za, 11 proti in 7 zadržanimi sprejela tako imenovano Brionsko deklaracijo. Vsebina tega bila premirje, umik vojske JLA, zamrznitev deklaracije za 3 mesece in pogajanja o prihodnji ureditvi na enakopravnih tleh. Sklep o umiku vojske je pustil katastrofalne posledice. Ostala so sporno vprašanje o stanovanjskih skladih JLA, kontrola zračnega prometa, vojaških zdravstvenih organizacijah, o premoženjskih stanjih in tako dalje. Stališče slovenske strani je bilo, da je smotrno narediti inventuro premoženja in jo vnesti v delitveno bilanco. Vendar armada stališča so ostala toga, armada se vnika v celoti, torej bo odpeljala čim več in je to tudi naredila in pri tem naredila ogromno materialne škode. V času 3 mesecev se je JLA odpeljala iz Slovenije, zadnji vojak Jugoslovanske ljudske armade je zapustil koprsko pristanišče par minut pred 24 uro 25. oktobra 1991. In še na koncu, v vojni je izgubilo življenje 36 Slovencev, 6 pripadnikov milice, Željko Ernojič in Bojan Štumberger na Holmcu, Stanko Strašek v Ljubljani, Bojan Dobeše, inšpektor v Slovengradcu in v Mariboru Robert Kvalc in Frank Šuster. Bilo je 5 pripadnikov teritorijalne obrambe, ki je padlo v gori, 11 jih je umrlo iz drugih vzrokov,
dva Slovenca VLNA in 12 civilistov. Umrlo pa je tudi 11 civilistov iz drugih držav in 42 pripadnikov JNA. In še na koncu pravim, da je pomembno, da to razstavo vidijo mladi, predvsem mladi, ki niti ne vejo, zakaj smo, smo samostojni, da priporočamo ogled ne samo iz te šole v Logatcu, ampak da pridajo tudi iz sosednji šol, ker veste, da imate tu krasen prostor in je na sala na razpolago 14 dni. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe Žiserki. Zdaj pa prisluhnimo kvartetu policijskega orkestra, ki bo današnjo prireditev še dodatno popestril. Hvala lepa.